En lep pozdrav sem skupaj, Gašper, z vami. V današnjem video prispevku bi vam želel pokazati nekaj uporabnih vaj, ki jih sam delam za namen izboljšanja, bom rekel, mobilnosti prsnega koša, prsnega dela hrbtenice. Zakaj je mobilnost prsnega dela pomembna? Pomembna je zato, da v bistvu relativno boljša gibljivost prsnega dela hrbtenice vpliva na večjo varnost ledvenega dela, ker pomembno je, da če je to spodnji ledveni del, pa prsni del, ima prsni del večjo rotacijsko gibanje napram spodnjemu delu in je zato to pomembno. Kdaj nam to seveda prav pride v vsakdanjih, bom rekel, pravilih, pa še posebej tudi pri, bom rekel, vrhunskih športnikih, rekreativnih športnikih, kjer prihaja do raznovrstnih rotacijskih sprememb smeri, kjer dejansko prije do spremembe smeri, in je treba v bistvu spremembo smeri narediti iz kolčnega sklepa, hkrati vplivati tudi prsni del na to boljšo izvedbo smeri, skratka, zato je toliko pomembno, da delamo te vaje. Izbral bom nekaj najbolj uporabnih, tako da gremo kar k njimi. Ok, pa še ena vaja. Pri te vaje lahko v bistvu uporabite valj, če ga imate. Če ga nimate, lahko uporabite konc konca tudi rezino. In kaj naredimo? Naležemo se na bok, zgodno nogo položimo pravo kotno na rezino. Noga več čas med vajo pritiskamo v smeri nadolj, roka je stegnena, naredimo vdih, pritiskamo nogo, gremo v izdih. In ponovimo, pritisnemo nogo, vdihnemo. To je na kratko to. Seveda verjamem, da obstaja še mnogo več podobnih vaj. Kar je pomembno to, da uporabite tiste vaje, ki jih obvladate oziroma, ki jih znate delati. Če je to samo ena vaja, uporabite eno vajo in ko obvladate eno, pojdite na drugo, kajti samo tako boste prišli do nekega napredka. Vemo, da ni potreba prehtevati, ampak nekako iskati kakovost, kajti s kakovostjo se seveda lahko pride dlje, bolj varno pa z boljšimi rezultati. Evo, to je to, želim ti lep večer, uživaj pa lep teden. Adio.